Živjo, moje ime je Vida Milivojša, prihajam iz Ljubljane in trenutno študiram tržno komuniciranje in odnose z javnostmi. Kot študentka delam v podjetju Mimo vrste. Ker mi družina veliko pomeni, staršem tudi zelo rada priskočim na pomoč v našem družinskem lokalu. Vse v vesolju ima ritem in tako tudi jaz plešem že od svojega 6. leta. Čeprav mi rezultati veliko pomenijo, mi še več pomeni občutek zadovoljstva, ki ga občutiš, ko prideš dol z odra in veš, da sta ti in ekipa dala vse od sebe. Najboljšo tolažbo najdem v naravi in živalih in na mojo srečo je blizu mojega doma konjeniški klub, kjer sem kot otrok tudi sama jahala. Ob teh živalicah se znajdem vsaj enkrat tedensko. Biti ustvarjalen pomeni biti zaljubljen v življenje. Tako da, ko je v mojem življenju nemir, svoja čustva rada izlijem tudi na papir. Obožujem zgodovino in zato tudi potovanja, na katerih se uči o kulturi in običajih drugih ljudi. A nihče pravzaprav ne ve, kako lepo je potovati, dokler se ne vrne domov v topov objem prijateljev, družine in prelepe Slovenije.